Mlečni zobje pri človeku izrastejo med 4. mesecem in 2. letom starosti. Poleg tega, da otroku omogočajo prehranjevanje in govor, oblikujejo tudi čeljust in pripravljajo prostor za stalne zobe. Ti jih začnejo nadomeščati, ko je otrok star približno 5 ali več. Če odraslemu človeku izrastejo vsi stalni zobje, jih ima 32. Mlečnih zob pa je manj, 20, 8 sekalcev, 4 podočniki in 8 mlečnikov. Tako ima Jaka, ki je izgubil 6 mlečnih zob, še 14 mlečnih zob.